Dobar dan si, igramo Drive Club. To igrico sem pa zelo malo kupil, ker sem dobil sploh PlayStation 4. Igro je pa nisem že toliko cajta, da se sploh ne spomnim nazadnje, se mi zdi, da sem jo par mesecev nazaj. In sem hotel posnijeti eno epizodo. Se zelo pravi čujem, zelo dolg ta teden ni bilo epizode, ker sem se mogel učiti, pa ful sem imel, rečemo, tekem zaznuret. V sredo smo imeli tekmo, pa v četrtek sem imel šolsko roko med, pa potem sem prišel domov, sem bil zmatran, sem šel spat, pa potem sem imel zvečer spet trening, tako da zdaj pa petki in sem po treningi in lejte, sem končno malo frej, ne? Tako da, okej, gremo malo špigat. Ja, mogo Drive Club šli. To je moj single event. Kar res, ja. Red bi se malo navadil. Kaj bi šli? Kaj gremo v Scotland? Sem zdaj, da sem tukaj imel eno svojo najljubšo probo. Vidim. Aha. Mene zdi, da je bila tale moja najljubša proga. Čakaj. Ja, mene zdi, da je tale moja najljubša proga. Okej. Ja, okej, tu se strinjam. Ja. Event settings. Sam da vidim. Okej, naj nas 7 tekmuje. Sam tako. Laps free. Ja, okej. Free laps. Okej, to smo, okej. In gremo kar play. Pa zbiramo, avte. Okej, se mi zdi, da tale moj najboljš BMW. Danes bomo kar z BMW-am šli. Ne vidim, kaj se delam. Tle. No, ne lovdi. Čak, ti si v 8. Ne bo butlo. Kaj jaz delam. Jaz sploh ne vem, več kaj delam. Okej, M5 je. Okej. Se pravi... Čak, da si zapomnim, moj se pravi, okej, tisle imamo, smo pa kle, in, ja, se ni tukaj slabi, pač top speed je mogoče manjši. Okej, smo kar s tem šel, ker se nič ne spomnim, koliko manj kaj tako. Okej, sem da vidim. Ta je lep. Moder mi je všeč. Factory. Čak, ko so special? Ker vem, da je več special teh kader, so sam da vidim vse. Wow, ta je pa zelo lep. Mogoče bom kar unga uporabil sam malo. Gremo do konca. Malo rečen. Okej, teh pa nimam. Čeprav, wow, Chrome, fuck yes. I'm in for it. Okej, ampak... Se mi zdi, da... Čak. Ne. Tale. Ja, tega bom vzel. Ta je pa lep. Ja. Več vam skipil. Fuck off. Lek je lep avto. Nice. Okej. Get ready, bitches. So, start the event. Yes. Čak, man. Shit. Kakve so že kontrole? Fuck, čist sem pozabil. Check settings. Right, controls. Fuck. Why the fuck? Okej. Tudi imamo. Sprav, sam da vidim, change key. Okej, R1. Okej, ja, dobro. Ker nisem vedel, kako tool naredim. Čak, kot imam handbrake, circle. Okej, imamo. Okej, smo. Okej, gremo kar restart. Šajt, kot imaš restart. Fuck off. Ja, right. Okej. Zdaj samim, kako imam kamero. Ja. Ja. Tole imam najraj. Vid. Če vi tole slište, se pravi čujem, ampak jaz pa to kaj slišam. Drugače brez bi... fuck me. Shit.
tu da sam dobar. A? Ok, sam se slep. Ok, še enkrat bom probal, zdaj sem pa malo potrudil, oh my god, tako dolgo nisem igral tele igrce, da je prav grozen. Fuck. Ok. Shit, se res vsi BMW-ji so. Fuck. Težko je BMW proti BMW delat. Oh yes, I like you. Ti si me skoraj v prednost spravo. Loga tega. Pa se pa mi en vehicle impact šteje, fuck off. A ne, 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 ja. Kaj delaš? Ej, driftal. Uuu, šteje se mi, fuck. Prva se zdriftal. Are ya fucking kidding me? What the fuck? What the fuck is that on? Okay, totally wasn't. Meh. Okay. Okay. Spro, mama problem with them that tool and watch another V up, eh? Oh, fuck. Zdaj sem šel na setting za braking assist, ne? No, prvo bom dal tem medium. Sam da vidim, če tole kaj pomaga, ker brake je slab ko pes. Spoh ne moram zavijat, zato je vši... Mislim, fuck off, ne? Ok, mi jaz zdi, da bom malo pomagal tole. Shit. Oh, težko bo biti prvo. O, ja, ti kar drifti. To je nekaj, ja, ti. O, ja. Ok, mogoče mečkem dobivam občut. In se si ta breka si dal gore, mogoče mečkem pomagal. Ne vem kuk, ampak fuck, tuk sem slab. Spoh ne vem, mislim, dolg nisem igral. In me mod do konca. So, fucking gay. To ni off track, da. O, celo dohtevam jih. Ja, fucking ass. O, celo dobil sem občutek. Ja, točno to. Točno, sva z bratom nazadnje špilala, sva si dala off-tist breakhanding, ker je, sva si mislila, da sva preveč dobra za to, ne? Ja, evo, pa smo prišli tega, ko jaz ne znam več igrati tole. So, fuck that. Pa, za en trenutek se mi je zdel, da je on imel še zmer hardcore handling gor, se mi je zdel, da bo to vplival, ker pač vem, vem, da je to imel enkrat gor, ko je hotel, ne vem, kaj je sam je šel dirkat, ali vem, kaj je imel time trail, ne vem, kaj si dal drift, nima pojma, okej, pač imel je tist gor in bil si, da stukaj ti je že bil igrat, ne, tako da, lej, se mi je to, pa ni bil, ker je bil tist čist off. Tako da, fuck that. Sam nismo preslep pa tu nekaj izpravali. Oh, shit. Oh, fuck. Tako imam že čist fijentan bimf. Gle to. Oh, my god. Oh, shit. Oh, se jih bomo dobili. To je fajn, ker jaz kar polno, ne, gram. Jaz gram polno v njih. To, ja. Le, vidiš, vsi nekaj zavira, jaz pa sam klele polno na njih. Ja, to imam jaz v prednosti, da tule spiram v polni hitrosti. Jaz ne znam drugač. Če tak pat sem, voznik, klej. Mislim, jaz nisem jih voznik, še. Da se ne vem, če bi bil spit s tako nevožno. Pošli malo na YouTube kanal, pogledaj, kako vozim. Tako, ah, fuck off, you're too bad. Malo break, to ja. To ja, drifting, bitch.
Všeč mi je tole. Mogoče bomo celo zmagali. Smo že skoraj, okej. Unta glavno vink najbolj spila. Samo treba je priti s polno hitrostjo do njega, da čim bolj zdrifta. Enkrat mi uspe, dva jurja pa pol drifta naredi. Glej, perfekt ni bilo. Cel vink sem driftal sam, bog ve, kako mi je tisto ratalo. Ne preveč, ne preveč, ne preveč, fak, zapomnil sem si tega. 30! Ena hoče prehteti. Čisto za mano je. Ne bom ti pustil več. Fuck off. I am the best. Okej. Tole to. Zdaj na 200. Stotink mi ratal. Fuck, okej, to je bil zelo bliz. Okej, gremo probat še kaj drugega. Okej, se pravi, tako, moram priznati, da sem precej razočaran nad sabo, ker sem en drag bil zdajle, ampak, okej, I guess, continue. Okej, gremo en time trial, I guess. Prej, zdaj moram eno to probat. Okej, gremo eno drugo probo. Gremo v Indijo. Eno, ko nima veliko vin, ko hočem. Tale jih ima malo. Okej, da še kaj main. Išem čim mainov vin, ko res. Okej, idemo kar tolo. Ta zgleda najbolj na easy. Okej. A probamo z enim drugim BMF-a, a gremo kar z enim drugim avtom, ker ne vem, probal bi še kaj za drugega. Da vidim, če nekaj boljšega od tega. Kak boljši BMF? Mogoče. Ne. Znači? Shit. Okej, gremo z enim telem. Okej. Okej, bom kar tega obdržal. Okej. Ta je mi je kar fajna, se mi zdi. Shit, sem nervozen zdajle. Time trial sem šel, fuck me. Jebem ti. Shit, bones. Shit, ko ne poznam proge. Uno poznam, to ne. Okej. Drugače, vem, da lahko tudi svetovne rekorde kle postavljaš. V tej igre zgodaj. Enga mi je ratal, ne zajebavam se. Ratal mi je en svetovni rekord postavil v šprinti. Tam ste videli sprint. Tam mi je ratal en svetovni rekord postavil. Ne zajebavam se, res. Itak ga po mojem nimam več, ampak... Čak. Se upravi, čujem za tole meč, ker sem prekinil po nesreč. Okej, sem malo. Se ti zajebavaš iz mene. Zdaj nam je pokazal, kako reset on track, prej sem se pa vrtil v krogih. Fuck off, game. Fuck off. Okej. Gremo zdaj. Shit, tole bom pa slep cajt imel. Fuck. Zakaj mi je avtomatik se igra? Ne, prav videl sem zdajle. Lekma lepe zadnje luči, fuck. Jaz bi tega imel. Ja. Nisem pa tega. Koliko se gre nastavo, da sem lahko stokrat boljši v tem. Okej. Okej, gremo samo še enkrat, ker hočem tale rekord zdaj ne podreti. Gremo restart. Okej, tale rekord bom zdaj podrl. Ker pej sem se vrtil v krogih, to mi je zelo velik sajt ozir. Zdaj bom pa podrl rekord. Fuck off, game. Zdaj sem bil. In zdaj poznam probo, tako da če je fajn. Okej, mogoče ne poznam več. Shit.
Ako se nam to pa dobro. Ni problem. Kaj problem? Zapuca se vrtu kroni. Ja sam se krala vrtu kroni. Se nam jazi da sam se ne vtupio. Ne, še mačka naprej. Ja, krala sam se. To ja. Fuck off. A nema ja. Zdaj sem se pa jaz vrtu kroni. A me zdaj po... A me zajebavaj? Ok, se je pika za mano. Fuck. Ok, spravo zdaj nisem nič bolj zbil, ker sem se spet vrtil v kroni. E, me zajebavaj. Spravo si... E, mogoče nisem navajen tukaj hiper avto. Ta ima vse na ful, ne, tudi drift ima ful. In je težko, veš, navajen sem je tako na easy. Ne, ne. Oh shit, kjer, čist za mano, čist za mano. Ne, čak, jaz sem se zabavil. Ok. Finiš? To? Kuk se zapostavlja? Le to. Za pol sekunde sem bil hitrej. Oh my god, no. Okej. Okej, jaz bom tukaj končal. Hvala lepa, ker ste gledali. In se vidimo naslednjič. Adio!